Potegniga na anteni Štajerska. Tri naloge v treh kuvertah, da ne bo karkoli namontirano. Evo, sam si izberi eno od kuvert, pa poglej, kakšna naloga te danes čaka. Vse skupaj bomo seveda tudi posneli in objavili filmček potem na naših. Kaj imaš? Za fleši račke. Kaj je to? Jaz mislim, da sem že zali povedal, da še na poroki ne bom plesel, ker mi je to največja muka, tak da. Sem zdaj pod večjim pritiskom, ko na tekmi. Če ti gre? Nisem tako samozavesten, ko na igrišču, da mi še veliko manjka. Evo, vidiš, tudi prve plesne korake smo naredili v studiu Antene Štajerska. Zdaj, jaz mislim, da smo vse naredili. Hvala ti za tale obisk. Ena stvar smo ti še prištimali, ker si bil tako dober, ko si plesal, zdaj na malcu si zaslužil. Ja. A za tem otri se sok, si še rak na moč krvno, potlej pa za gagane so še... Blaž! Izvolj. Ne se neče, da se kar vrstijo, zelo se zatropljena, če vam to najraje, tak da. Dobar tek. Hvala lepa. Jaz bo kar začel, ker zgleda tak dober, da. Dobro jutro. Dobar tek. Hvala. Dobar tek.